Živijo. Spet smo pri večernem branju, oziroma lahko tudi dnevnem branju, adventne zgodbe. Beremo že zgodbo 12. dneva o misionarju Janezu Janežu. Pa prisluhnimo. Po 6 urah nepremičnega ležanja se novi Janez previdno odpravi na pot. Vse, kar ima, je zgolj obleka, v katero je oblečen, in par znošenih čevljev, v katere je obut. Postal naj bi misionar. A kako? Saj nimam nič. Kako bom pomagal drugim, če še sebi ne morem pomagati? Si misli sam pri sebi. Ves razcapan, umazan in neobrit uspe naslednji dan varno priti v Celovec. Tam sreča duhovnika Janeza Kopača, ki našemu Janezu kar takoj reče: Doktor, jaz grem jutri zjutraj prek gora v Rim. Pojdite z menoj, greva skupaj na Kitajsko. V Rimu je monsignor Kerec, ki išče slovenskega zdravnika. Janezu seveda ni nič jasno, a ne pomišlja. Že naslednji dan je na poti v Rim. Dragi otroci, ali niso čudna pota Gospodova? Še ni minil dan, ko je ležal v rži in premišljeval, kako in kaj, pa se mu že odpira pot v misijone, in to na daljno Kitajsko. Pot v Rim pa bo našega Janeza vodila preko svetih višarij. Ali morda veste, kje so svete višarije? Vkolikor smučate, ste mogoče tam celo že bili. Svete višarije so 1766 metrov visoka gora, ki se nahaja v sosednji Italiji, pa čisto blizu Slovenije, pa tudi Avstrije. Na vrhu je danes mogoče priti kar z gondolo. Z vrha se smučari po dolgi in strmi progi spustijo nazaj v dolino. Lahko pa se gre tudi peš. Na vrhu je cerkvica Višarske Matere Božje, ki predstavlja eno najpomembnejših slovenskih romarskih svetišč. Svete višarije so zelo lepe. Ob lepem vremenu se nam odpre čudovit pogled na mogočno in prepadno ostenje montaža in viša. Povprašaj starše ali koga drugega, če bi naslednje leto lahko poromali na to goro. Tako, sedaj pa še naloga za jutri oziroma za ta teden. Starši se igraj eno družabno igro. Adio!